Znotraj tega je cilj univerzitetne mreže Atena, kot je bilo že prej povedano, usmerjeno v bistvu v področje tehnike v tej prvi fazi, da do leta 2024 ustanovimo novo inštitucijo, to je Federacijo Federacijo Atena, ki jo bodo sestavljale partnerske univerze. Skozi to inštitucijo bomo omogočali seveda izkušnjo mednarodnega sodelovanja vsem študentkam in študentom, ki bodo lahko krožili znotraj partnerskih univerz, ponujali bomo skupne študijske programe na globalni ravni, kar pomeni, da bomo lahko univerze, ki sama zase sicer nikakor ne bi mogla doseči takšne prepoznavnosti in ambicije, lahko sedaj skupaj z skupnimi študijskimi programi ponujali in dejansko predstavljali mednarodno prepoznavno univerzo, tako Atena, kot tudi vsaka posamezna univerza in s tem pritegnili študentke in študente tudi iz širše mednarodne skupnosti, kar pomeni, da bomo zagotovili, da bodo, da bodo univerze lahko še uspešnejše in še konkurenčnejše. Seveda se zavedamo, da je na tej poti veliko ovir, kajti različnost pravnih ureditev v posameznih državah, način izvajanja pedagoškega procesa, organizacija posameznih univerz je kljub sedaj 20 letom poteka poenotenja v evropskem prostoru še vedno velika. In tega se zaveda tudi Evropska skupnost, zato so sporočila, ki jih nekako posredujejo predvsem v tej smeri, da je naloga v tem prvem delu projektu pravzaprav pionirska, da utiramo pot nadaljnemu poenotenju in iščemo rešitve, ki bodo pozneje prepoznane kot tiste, ki lahko v evropskem prostoru pomenijo nadaljni korak v poenotenju in seveda s tem koriščenju sinergije in pa potencialov, ki jih imamo vsak posamezno in vsi skupaj.